Lepo pozdravljeni, dobrodošli v novi oddaji. Začnimo teden z Lili Sorum. Tokrat se bomo pogovarjali o zelo zanimivi tematiki, o kateri jaz pravzaprav od vas dobivam kar veliko vprašanj. Kako imeti sebe rad? Kako? Za vraga. Ja. Ogromno knjig, ogromno predavanj na to temo imamo. Verjamem, da ste že marsikaj prebrali, verjamem, da marsikaj že sami veste, že sami počnete, ampak nekaj opomnikov, pa mogoče nekaj novih napotkov pa tudi ne bo škodovalo. Torej, kaj pravzaprav pomeni imeti sebe rad? Marsikdaj rečemo, zdaj bom na prvo mesto postavil sebe, briga me za druge, sam še zase bom skrbel ali pa skrbela, pa to nekako mislim, da ni zdrava ljubezen do sebe. Velikokrat poudarjam, da je pomembno, da znamo sebe postaviti na enakovredno mesto. Torej, nismo več, nismo manj, nismo bolj pomembni, nismo prvi, ampak smo si enaki. Poglejte, kako zelo se spremeni energija, ko se postavimo na enakovredno mesto. Ko se rodimo, seveda temu ni takoj. Naši prvi vzorci, naša podzavest, naši mehanizmi, naše čustvovanja, naše definicije ljubezni, odnosa, življenja, zdravja, vsega se pravzaprav oblikujejo v našem otroštvu. Ja, takrat prav gotovo nismo bili enakovredni svojim staršem, pa tršici v šoli in tako naprej. Nismo imeli nekih istih možnosti izražanja svojih čustev, uveljavljanja svoje volje, sploh zavedanja, kdo smo, kaj smo, zakaj smo, in ne pozabimo, da tekom življenja se pa vendarle tudi spreminjamo. Torej, ljubezen do sebe v prvi vrsti je poznavanje sebe. O, kako klišejsko pa to zveni. Zdaj smo pa vse težave rešili. Pomembno je, da veste, kdo ste, da veste, kaj vas osrečuje, da veste, kaj je tisto, kar vam črpa energijo, kaj je tisto, kar vam energijo daje. Ko govorimo o partnerstvu, je veliko knjig na to temo. Kaj potrebujemo od partnerja, kaj nas osrečuje? Število duše to razlaga. Če si še niste ogledali oddaje oziroma prispevka, ki razlaga število duše, si to lahko to storite sedaj, bom dala link spodaj. Torej, ko govorimo o partnerstvu, veliko govorimo o tem, ali smo kompatibilni ali ne. Veliko govorimo o tem, kako postaviti mejo ali ne. In tudi to je en velik segment ljubezni do sebe. Zdaj pa mene zanima, ali znate sami sebi to odgovoriti. Kaj je tisto, kar vi osebno potrebujete od sebe, da ste lahko srečni, da ste lahko izpolnjeni, da ste lahko vi pravzaprav vi, kdo vi pravzaprav ste? S tem se začne ljubezen do sebe. Z nežno, ljubečo, sočutno, zdravo skrbjo za sebe. Ko se večkrat na dan vprašate, kaj je dobro zame, kaj je zdravo zame, kaj je zrelo zame, kaj je tisto, kar me vodi k miru, k izpolnjenosti, kaj je tisto, kar meni pomaga biti jaz. Torej, veliko potem odpade stran. Ali imate celulit, ali imate gube, v bistvu ne preprečuje, da bi bili vi. Seveda pa smo si bolj ali manj všeč, če smo si lepi, če smo si urejeni, če smo nakvihtani ali ne. Kaj je tisto, kar je za vas pomembno? Za nekoga je pomemben denar, za nekoga je pomemben čas, za nekoga je pomemben zunanji izgled, za nekoga je pomemben mir, za nekoga je pomemben čas, ki ga preživi v naravi. Dajte si vzeti resnično pol urce časa, zvezek, in si napišite vse tisto, kar je vam pomembno. Tisto, česar si vi želite v življenju. Tisto, kar vam morda celo primanjkuje ta trenutek v življenju. In napišite vse. Od tistega, kar se vam morda zdi otraparija, do tistega, kar je zelo ključnega pomena. Okay? Potem pa me zanima, koliko tega dejansko imate v življenju. Koliko časa za sebe, koliko časa v naravi. Koliko časa, pozornosti, energije namenite temu, da izgledate lepo, da ste zdravi, da ste gibčni, da ste izpolnjeni, da se mogoče ukvarjate z nekim hobijem, ki vas sprošča. Koliko časa dejansko temu namenjate? Torej, koliko časa dejansko namenjate sebi? Vzemite si en teden časa in si zapisujte. Zapisujte si, koliko energije, pozornosti, ljubezni namenjate vsemu temu, kar ste vi napisali, da je za vas pomembno. Koliko časa namenjate sebi, koliko časa sebe opazujete, pa se vprašate, a sem v redu? Kako se počutim? Kaj bi danes počel? Kaj bo tisto nekaj danes posebnega, kar bom zase naredil? Ljubezen do sebe ni samo to, da rečemo ne.
Seveda je postavljanje mej zelo pomembno tukaj in tudi o tem smo že posneli oddajo. Poglejte na YouTube kanalu Pot zavihek osebna rast. Kaj je tisto, kar vas izpolnjuje? Zdaj pa pojdimo nazaj. Pojdimo nazaj, ko smo bili stari 3-4 leta. Česa smo si takrat želeli? A ste hoteli biti astronavt? Kdo ste hoteli biti? Tršica, tako kot vaša tovarišica v šoli. Kdo in kaj ste želeli biti? Zdaj pa v bistvu izluščimo ven, kaj so bile vrline teh oseb. Kajti tam se skriva odgovor, česa ste si želeli. Veliko vprašanj bo v današnji oddaji, ker ti želim vam predvsem pomagati k odgovoru, kdo ste, kaj ste, zakaj ste. Ljubezen do sebe pomeni, da si dopustimo biti, kdor smo, v vseh oblikah. Se pravi, tudi ko smo tečni, tudi ko smo čustveni, tudi ko smo utrujeni, tudi ko smo jezni in tudi ko pokamo od dobre volje in od ustvarjalnosti. Kaj pa takrat, ko se zbudite in je I got this, ko je vse super, ko je življenje lepo, ko ste vi lepi, ko se imate vi radi, ko ste vi izpolnjeni, ko vi kar puhtite od dobre energije. Kaj takrat naredite? Jo delite z drugimi, kar vre ven iz vas, kaj vse boste za druge naredili, kaj jim boste podarili, kako boste za njih poskrbeli. Ali si ta čas vzamete tudi za sebe. Torej, kaj je tisto, kar vi dajete, ko ste v svoji najboljši koži? In kaj je tisto, kar vi dajete in sprejemate, kadar ste v najslabši? Ja, vse je energija, vse je vibracija, veliko smo brali o tem. Bom pa tako rekla, ko smo na dnu, ko smo na psu, nam vse to zavedanje bore malo pomaga, če nimamo energije sebe pobrati, če nimamo energije sebe postaviti, nekako sestaviti in biti trdni. Tudi o tem sem že posnela oddajo, tudi to lahko pobrskate, kaj takrat, ko ne gre več. Tudi to, da povemo, da ne zmoremo ljubezen do sebe. Tudi to je skrb za sebe, da povemo, da enostavno ne zmoremo, da prosimo za pomoč, da poiščemo pomoč. Če se vam zdi fraza prositi za pomoč, če se vaš ego na to odzove, najdite način, ki bo za vaš ego sprejemljiv. Sprejemite pomoč. Dajmo obrniti zgodbo. Recimo, da oseba, ki jo imate vi najraje na svetu, morda je to vaš otrok, morda je to vaš partner, morda je to vaš kužek, nekdo, ki ga imate resnično brezpogojno z vsem srcem radi. Se najde v neki taki težki situaciji, ne najde več energije, ne najde izhoda, vse je brez veze, vse je ne, vidite, da je nihak depresiji, da je zelo tesnobna ta oseba in vi imate to osebo res zelo radi, zelo jo imate radi. Jaz verjamem, da bi dali vse na svetu, da bi ji pomagali in da vas verjetno ne bi bilo treba prositi. Zakaj potem ste vi nevredni tega? Zakaj bi bili vi nevredni ljubezni, pomoči, razumevanja, sočutja? Zato smo tukaj, smo v svetu dualnosti. Še vedno nismo v višjih dimenzijah, še vedno nismo v astralu, smo v fizičnem telesu, rabimo vodo, rabimo hrano, rabimo kisik, rabimo spat, rabimo zemeljske s človeško izkušnjo povezane stvari. In to pomeni, da smo ujeti v svetu dualnosti, v svetu, kjer je dan in noč, ja in ne, belo in črno in vse vmesne poti. Torej, če za druge razumemo, da rabijo pomoč, jih lahko razumemo, da so preobremenjeni. Smo lahko do njih strpni, smo lahko do njih razumevajoči. Zakaj do sebe ne? Zakaj vsi tisti, ki ste do sebe prestrogi, ne zmorete iste ljubezni do sebe? Zakaj ne zmorete reči, danes ne zmorem? Danes ne želim. Kaj bi se zgodilo, če bi rekli, stari, sorry, danes se mi pa ne da na kavo? Kolikokrat smo ujeti v to? Ali pa se vam zgodi, da ste nekam povabljeni, da ste utrujeni, protrujeni, da imate naporne dneve pred sabo, da vse, kar bi si želeli, je to, da bi lahko šli domov, padli dol in šli spat. Pa ste se zmenili, da greste na neko kavico, na neko pijačico, na nek klepet, sicer vam je to oseba čisto simpatična, ampak vi ste enostavno preutrujeni. Ali imate takšne odnose, da je okej, da pokličete in rečete, poslušaj, danes se ne počutim dobro, danes mi ni do tega, danes a lahko odpovem, a lahko prestavimo. In bo druga oseba rekla, ja, valjda, spoči se, kaj rabiš, a ti kaj prinesem. Ali imate občutek, da je na drugi strani nekdo, ki vam bo ravno obratno zbujal občutke krivde?
In občutki krivde so seveda tisti poglavitni izziv na poti ljubezni do sebe, na poti tega, da imamo sebe radi. Zakaj vse se lahko počutimo krive? Tisoč in eno stvar. Torej, kaj bi vi rekli, če se znova vrnemo k vprašanjem, kaj je tisto, kar se vam zdi, da ste naredili najslabše na svetu? Kaj je bilo tisto do tega trenutka, kar bi vi okarakterizirali kot najslabšo izbiro, najslabšo odločitev, najslabši korak? Ker vzemite si malo časa. Kaj je tisto, kar najbolj obžalujete? Kaj je tisto, zaradi česar imate največ občutkov krivde? Jaz pravim, velikokrat post festum, ko se že nekaj zgodi, ko vidimo, kaj se je zgodilo, obžalujemo nekaj za nazaj, pa se kritiziramo, koliko smo bili neumni, pa koliko smo bili to, pa koliko smo bili ono. Ampak s danimi podatki, v dani situaciji, s tisto zrelostjo, s tisto pametjo, s tistimi izkušnjami, z podatki, ki ste jih imeli, z obljubami, pričakovanji, prepričanji, ki ste jih imeli. Ali je bila to v danem trenutku najboljša odločitev, ki ste jo lahko sprejeli? Ali ste zavestno sprejeli slabšo odločitev? Velika razlika je, ali se mi slabo odločimo, pa vemo, da nekaj delamo narobe, ali se mi slabo odločimo, ampak je to še vedno najboljše v dani situaciji. In najboljše za koga? Velikokrat se nam zdi, ko govorimo o ljubezni do sebe, da ko imam sebe rad, to izločuje ljubezen do drugih. Pa je temu res tako? Torej, če vi sebe znate ljubiti na zdrav način, če znate sebe negovati, če znate sebe postaviti, če znate sami sebe imeti radi, torej ne potrebujete potrditve druge osebe, niste odvisni od druge osebe. Kar pomeni tudi, da drugo osebo nekoliko osvobodite tega, da vas more hvaliti, da more biti ta oseba vaš zdravitev, vaše zdravljenje, nek način vaš odrešenik, da pretiravamo malo. Kaj ni bolj zdrav odnos, če znate vi sebe postaviti, vi sebe imeti radi, če ste vi sami sebe všeč, se pravi, se boste oblekli, pogledali v ogledalo in boste rekli, hello baby. Ali se boste pogledali tam in čakali, da vas bo nekdo pohvalil. A vidite razliko? Sami sebi je zelo pomembno, da znamo biti dovolj. Absolutno pridejo trenutki, ko si nismo in je prav, da poiščemo pomoč. To ne pomeni, da ste nesposobni, to ne pomeni, da ste nikakvi, to ne pomeni nič slabega. Pomeni, da ste v slabem trenutku, ne da ste vi slaba oseba. Dajmo tudi to razločevati. Nič ni slabega v tem, da poprosimo za pomoč, da poprosimo za nasvet, da priznamo, da nam nekaj ne gre, da priznamo, da mogoče ne zmoremo. Nič ni narobe pa tudi v tem, da se zavedamo svoje suverenosti, da se zavedamo svojih moči, svojih talentov, svojih darov. Kaj, če bi vi imeli, ta prispodoba recimo je bila meni zelo všeč, kaj, če bi vi imeli zdravilo za raka in potem bi ga skrivali, ker bi vas bilo sram, ker ne veste, kaj bodo sosedje rekli, ker vse to, kar se nam tam v nekih občutkih manj vrednostih skriva. Vi ste zdravilo za raka, za nekoga. Vi ste najbolj popolno bitje za tiste ljudi, ki z vami vibrirajo na isti frekvenci. Vi ste daleč najbolj popolno bitje za tiste ljudi, ki vibrirajo na isti frekvenci. Torej, ne se skrivati, kajti odtegujete jim darilo sebe, sebi odtegujete čudovite odnose, po drugi strani pa v prvi vrsti sami sebi ne dovolite biti, kdor ste. In dokler vi ne boste vi in vi ne boste sijali v svoji energiji, vas vam podobni ne morejo najti. Se pravi, če sem jaz krompir, ampak se predstavljam kot korenček, bodo okoli mene korenja, sicer oboji rastemo pod zemljo in imamo podobne tegobe življenja v zemlji, a ne vidimo sonca in tako naprej, samo listi zunaj se bohotijo in tako naprej, saj lahko pretiravamo in si predstavljamo kot v risanki. Ampak pot korenja je drugačna kot pot krompirja. Korenje, če boste pojedli surovo, je v redu, krompir, če boste pojedli surov, ne bo okej. Se pravi, če sem jaz krompir in se izdajam za korenje, v bistvu sem lahko za nekoga nevarna. Če se mi izdajamo oziroma identificiramo ali si ne upamo pokazati, kdo smo, v svoji polni luči, smo pravzaprav lahko za nekoga nevarni.
Običajno se tega zavedamo, kadar smo na drugi strani. Običajno, jaz verjamem, da imamo vsi za seboj že kakšno tako izkušnjo, ko so ljudje travico sadili, tako lepo so govorili, a ne, da ne rečem, da so nas da smo imeli občutek, da smo opeharjeni, bomo uporabili lep slovenski izraz. Se pravi, nekdo se je izdajal za nekaj, kar ni. Oziroma morda tudi sam zase verjame, da je najbolj sočutno, sposobno takšno in drugačno bitje. O narcisih in o tovrstnih motnjah se veliko govori v zadnjem času. Se pravi, če tudi je ta oseba prepričana v to, da je sila sposobna in tako naprej, smo mogoče mi na drugi strani imeli izkušnjo, da besede se potem niso skladale z dejanji. Niso se skladale z vibracijo, niso se skladale z našo izkušnjo. Torej tudi mi, če nismo mi, če nimamo sebe radi točno takšni, kot smo, z vsem tistim, kar mi menimo, da je naša pomanjkljivost, pravzaprav v podobno izkušnjo privabljamo ljudi, ker bodo vzeli nas glede na tisto osebno izkaznico energijsko, ki jo mi oddajamo. Ne nas na to, kar mi smo. Ker vsi lahko z besedami eno izrazimo, pa z energijo drugo. Torej, bistvo ljubezni do sebe je, da sebe vedno znova spoznavamo, da se v sebe vedno znova zaljubimo, v vsako pomanjkljivost, ki jo najdemo. Koliko ljudi je, ki ima recimo, ne vem, bradavičko na obrazu, ali pa en uček manjši kot drug, ali pa karkoli, pa nam je to lahko tako zelo simpatično. Te osebi je pa to lahko sila moteče. Podobno se dogaja tudi, kadar sebe nimamo radi. Ne rečem, da si moramo biti všeč. Seveda, jaz bi imela dolge črle, žimaste lase, jaz vam povem, s takimi sem se rodila, s kravžljanimi, vranje črnimi jih ne, ampak zelo črnimi lasmi, pa jih nimam več. Ampak jaz sebe nimam zato nič manj rada. Malo manj imam rada od sebe v ogledalu, to priznam. Ampak razumete, kaj hočem povedati? To, da niste točno takšni, kot si želite biti, ali kakršne so modne smernice, pričakovanja okolice, naj ne zmanjša vaše ljubezni do sebe. Nič manj vredni ljubezni niste, ampak prav nihče na tej zemlji ni popoln. Ga ni. V zgodovini človeštva, vseh tisočletjih let, vseh inkarnacijah naše zemlje, se še ni rodil človek, ki bi bil popoln za vse. Torej tudi vi ne boste, tudi jaz ne bom. Bistvo je imeti sebe radi z vsem tem, kar je ja, pa z vsem tem, kar je ne. Otroček, ko ga rodimo, nam je najlepši na svetu, pa je zmečkan, pa je še malo tako krpenči, pa mogoče veliko joka, ampak še vedno je nam, je mamici najlepši dojenček na svetu. To ljubezen prebudite za sebe, to je tista zdrava nega, ko se imamo radi, ko se sprejemamo, kajti veste, kaj s tem ustvarite? Varno okolje, da tudi sami sebi priznate tisto, kar si najraje ne bi. In vam povem, da velikokrat se zgodi, da naša okolica vse to že ve, vse nam je, a veste, kako smo na frišno zaljubljeni, ker nam je tako simpatičen, pa o tej osebi veliko govorimo, pa vse okolice je jasno, da smo se zatrpali, mi pa včasih malo časa vse en rabimo, da to pogruntamo. Tako podobno je pomembno, da znamo ustvariti varno okolje sami za sebe, da izrazimo vse tisto, kar sicer ne bi. Kajti vse tisto, kar sicer mi mislimo, da skrivamo v sebi, verjemite vi meni, je veliko oseb v vaši okolici, ki to zaznava, ampak vam mogoče niti ne more pomagati, kajti vi si to ne dovolite izraziti. Torej, kaj je ljubezen do sebe? Zdrava, zrela, sočutna skrb za sebe, raziskovanje sebe, opazovanje sebe. In ko govorimo o postavljanju meje, spoštujte sebe, spoštujte svoj čas, komu ali čemu ga namenjate. In v prvi vrsti, dragi moji, danes nismo več otrok. Danes nismo več v tisti situaciji, ko so se vsi ti naši preomenjeni vzorci oblikovali, preomenjene definicije oblikovali. Danes ste odrasla oseba, ki prav nikomu razen sebi ni dolžna argumentirati, opravičevati. Vi ste odrasla oseba, ki ima vso pravico se sama odločiti in izbirati, kaj bo počela s svojim življenjem, s svojim časom, z ljubeznijo, ki jo nosi v sebi, s sočutjem, ki ga nosi v sebi, z denarjem, ki ga zasluži.
Vi ste odrasla oseba, ki ima vso pravico sama odločati, komu ali čemu bo namenila svoje življenje in s tem sebe, svojo ljubezen in s tem sebe, svoj čas, svojo pozornost, svojo energijo in s tem sebe. In prav nihče drug. Tukaj ciljam na vse božje čustvene manipulacije, katerih ste morda deležni, kajti ko sebe ne znamo imeti radi, ne znamo postaviti meje in smo seveda čudovita tarča za čustvene vampirje, za vse ljudi, ki radi manipulirajo. To zdaj ne pomeni, prosim lepo, da boste rekli, ja, to sem zdaj poslušal, je Lili rekla, nič nisem dolžen narediti, ne bom se več posvečal ne svojim staršem, ne svojim otrokom, ne svoji službi, ne ničemur. Naj to ne bo zdaj izgovor, prosim lepo. Niste se dolžni opravičevati za svoje čustva, za svoje potrebe, za svoje doživljanja, za vas, kdor ste vi. Vi ste vi. Ste pa sami do sebe odgovorni, da prepoznavate, kdo ste, kaj potrebujete. Torej, kaj je prvo, kar vam zdaj pride na misel? Kaj potrebujete? Kaj je tisto, kar pa vi rabite? Kaj je tisto, kar je za vas dobro? Da slišim 3 stvari. Kaj je za vas dobro? Kaj je za vas zdravo? Kaj je za vas zrelo? Kaj je za vas ljubeče? In kaj od tega v resnici počnete tako pogosto? Ne samo, da to veste, ampak da to dejansko tudi izvajate. Opazujte se vsaj en teden. Kakšne so vaše misli do vas? Kaj si zjutraj rečete, ko se zbudite? Ali se stisnete k sebi, pa si rečete, rad se imam. Poglejte, kako lep srček se oblikuje, ko sami sebe objamemo. Ali si zaželite lep dan, ko smo na frišne zaljubljeni, pa si pošiljamo SMS-je, pa slikce, pa dobro jutro, pa lahko noč, pa Ali znamo sami sebi tudi voščiti dobro jutro in si reči lahko noč? In ko zaspimo ali študiramo o tem, kaj vse je narobe v našem življenju, ali mogoče sanjarimo o nečem prav posebnem. Naj bo za domačo nalogo ravno to. Ko se zjutraj zbudite, si že v postelji povejte, da se imate radi, objemite si, dejte si ljubčka na komolcu. Pobožajte svoje telo, pobožajte se po laseh. Poljubčkajte potem osebo, ki spi zraven vas, če niste sami. Zvečer, ko zaspite, isto, zaželite si lahko noč, zaželite si nekaj lepega, potopite se v lepe misli, v lepo sanjarjenje, v pozitivne energije. Pomembno je, kako začnemo in končamo dan. Pomembno je, da znamo ta občutek umirjenosti vzpostaviti in potem tudi ohranjati. Seveda nam to ne bo vedno uspelo, seveda bodo dnevi, bodo priložnosti, ko nam seveda ne bo šlo. In to je okej, saj smo vendarle le človek. In vsi smo se že kdaj kaj zmotili in še se bomo zmotili. In pomembno je, da v medsebojnih odnosih in do sebe ohranjamo iskreno komunikacijo. Da si znamo priznati, tole ni bilo najbolje. In da obenem se znamo tudi pohvaliti, tole si pa super naredil. Ali se znate pohvaliti za kavo, ki jo skuhate in je super. Kolikokrat pridemo na obisk, pa rečemo, kako je dobra kava. Ali pa se dobimo zunaj v lokalu, pa rečemo, tukaj imajo pa res dobro kavo. Ali zjutraj, ko si vi pripravite čaj, kavico, limonado, smuti, si rečete, kako je pa to dobro, kako fajn, da sem si to naredil, kako je to dobro zame. Kolikrat sami sebe afirmiramo, da to, kar počnemo, je super, ker je dobro za nas. Ker zdaj bom tako rekla, ne, vsi smo zvezani podobno. Ko rečemo, kaj je zdravo, sicer to je zelo moderno zadnje čase, ampak še vedno en del naših možganov si to razlaga kot špinačo, kot zelenjavo, ki ni dobra, kot ono solato, ki jo mogoče nismo marali jesti. Zdravo ponavadi ni zabavno. Junk food, se pravi nek McDonald's, pa alkohol in take zadeve so mnogo bolj zabavne kot jabolčni sok. Ampak, kolikokrat se dejansko pohvalite za to, da imate zdrav stil življenja, za to, da ste naredili nekaj bolj odgovorno, bolj ljubeče do sebe? Kolikokrat sebe potrepljate po ramenu in si poveste, da ste v redu in da bo še vse v redu? Tudi če ste čist na tleh, kolikokrat si poveste, zdaj le mogoče si res čist na podnu, saj se boš pobral, daj si čas. Kolikokrat si date čas? Oddaja o perfekcionizmu, ki jo tudi najdete na mojem kanalu, govori točno o tem. Včasih se ne damo dovolj časa, smo preveč strogi.
Torej, nekako prejšnje oddaje so nas pripeljali do ljubezni do sebe. Zdrava ljubezen do sebe je sprejemanje sebe v 100%, 1000%, z vsem. Kar pa ne pomeni, da rečemo, takšen sem, kaj pa jaz moram, takšen pač sem, a ne znam, ne zmorem. To je izgovor, to ni ljubezen do sebe. To je izgovor. Ljubezen do sebe je zavedanje samih sebe. Tudi če pogledamo besedo samozavest, pravzaprav je to skovanka zavest sebe. Ko jaz vem, da recimo dobro govorim angleško, ne bom imela zadržkov, ko se bom srečala z angleško govorečo osebo. Ko jaz vem, da je recimo moja arabščina zelo slaba, je zelo odvisno od moje samopodobe, ali bom z nekom, ki dobro govori arabsko, vseeno šla odprto v pogovor in bom rekla, ok, ne znam dobro govoriti, govorila bom v totalno polobljeni arabščini, vmes mi bojo besede zmanjkale, z rokami, z nogami si bom pomagala, pa še malo bom poškilila zraven, če bo treba, ampak se bom potrudila izraziti, kar želim povedati. Včasih toliko časa čakamo, da bi si nekaj sami sebi povedali, ker menimo, da mora biti to izvrstno. Da moramo točno vedeti, kje besede, mora biti slovnično pravilno, pravilno naglašeno, v pravilni pozi in tako naprej. Ne. Vi ste čudoviti takšni kot se in vse, kar velja v tem trenutku, je validirano. Validirajte svoje občutke. Mogoče ste danes malo bolj emotivni, jutri boste malo bolj mirni. Ampak danes ste vi takšni, to je vaša resnica danes. Upoštevajte najprej vi sami sebe, da bi vas sploh lahko drugi. Ker če vi sebe ne jemljete resno, če vi sebi ne prisluhnete, kako naj vas jemlje resno vesolje, vaš partner, vaš šef in okolica? Kako naj vam misli berejo, če jih še vi sami ne prebirate? Zjutraj pogledamo po socialnih omrežjih, poslušamo poročila, preberemo časopis. Kolikokrat vi preberete sami sebe, kolikokrat sebi namenjate podobno pozornost, podoben čas, zato da bi prebrali, kako se počutite, kaj danes potrebujete, kaj je tisto, kar je za vas dobro, zrelo, zdravo, sočutno, ljubeče. Kako naj vam to življenje da, če vi sami ne znate vedeti, da je to to? Kajti velikokrat se zgodi, da življenje nam postreže z vsem, kar potrebujemo, z vsem, česar si želimo, ampak če mi nimamo te definicije, kaj to pravzaprav je, če namenjamo čas in energijo vsem drugim, samo temu ne, in socialna omrežja postajajo vse večji problem, ker veliko preveč časa morda tam dobesedno zabijemo, pa sploh nimamo občutka. Kako boste potem to sprejeli, če ne veste, da to si želite? Pravi, ko pridemo v restauracijo in vidimo na meniju, kaj vse je na voljo, naročimo, pa dobimo. Velikokrat v življenju se niti ne sprašujemo, kaj vse je na voljo. Torej, ob koncu oddaje bom rekla, kaj bi bili, kakšni bi bili, če bi bilo prav vse možno, če bi vam nekdo dal čarobno paličico v roke, ne samo najvišji možni zadetek na loteriji, čarobno paličico v roke in bi rekel, ustvari si življenje in sebe, kot si želiš, da bi bil. Kaj bi to bilo? Jaz upam, da si boste zdaj po koncu oddaje vzeli čas in boste točno to zapisali. Če ne bi bilo omejitev, kdo ali kaj bi bili vi, čemu bi se posvečali, kaj bi počeli. In čim večkrat tekom dneva se dajte, prosim, in tekom življenja vprašati, ali sem srečen, ali sem srečna, ali je moje življenje izpolnjeno osebnostno, duhovno, čustveno, fizično, ali se jaz počutim dobro v svoji koži, ali se zjutraj zbudim z navdušenjem, da je nov dan, da sem še vedno tukaj, ali imam načrte za prihodnost, ali imam želje za prihodnost. Koliko nekih divjih, odštekanih, pritegnjenih želja imate? Ali je to ostalo v nekem času najstništva, ker danes ste odrasli, ali prestari, ali kaj? Kaj je tisto, kar si vi poveste, da ste in zato ne zmorete? In kdo vam je to vcepil v glavo? In tako bom rekla, če tudi se soočate s težkimi izzivi, pejte na socialna omrežja, pejte na YouTube, najte zgodbe ljudi, ki so zmogli nekaj proti vsem oviram, proti temu, da se je zdelo nemogoče.
Ogromno imamo inspirativnih, navdihujočih zgodb, ko so ljudje brez rok, brez nog premagali težke športne izzive, ko so ljudje s takimi in drugačnimi ovirami, motnjami v razvoju vseeno visoko študirani. Torej, kje piše, da vi pa ne zmorete? Seveda, da zmorete. Ponovimo še enkrat ob koncu. Kaj je tisto, kar je dobro zame, zdravo zame, zrelo zame, sočutno do mene, ljubeče do mene? Odgovori na ta vprašanje nas vodijo k ljubezni do sebe, ki je pravzaprav zdrava, zrela, odrasla, sočutna, nežna, pa vseeno zahtevna nega in skrb do sebe. Dragi moji, imejte se radi točno takšni, kot ste, ker ste fenomenalni, ker ste točno takšni, kot ste, se odločili, da boste kot duša, ko ste prišli domov, in točno takšni, kot ste, vas vsi mi okoli vas potrebujemo. Kajti, ko boste takšni, kot ste, in se boste imeli radi takšni, kot ste, boste srečni. In tisti, ki vas imajo radi, si želijo, da bi bili vi srečni. In jaz si zelo želim in upam, da med temi ljudmi, ki vam želijo srečo, ste tudi vi.